prav, Ančka pomarančka pa smrči ko spančka. Ančka pomarančka pa smrči ko spančka. Vam bom že dala. Jure, neumen kot kure. Jure, neumen kot kure. Vam bom že dal. Tomaš, mamin paš, škilil svet križem. Tomaš. Jaz bom pa mami povedal. Le povej, če si upaš. Bi bil rad tepen? Nehajte že, igrajmo se naprej. Vam bom že dal. Katka, sladka copatka. Oh, jaz se ne grem več, sem preveč lačna. Saj res, meni tudi po želodcu kruli. Celega vola bi snedel. Jajmo. Pijmo. Kje bomo pa vzeli? V mamini skrinjici. Jaz bom pa mami povedal. Ne boš! Ha, kako so te našeškali. Ti pa bodi tiho. Drugače te bom jaz našeškal. Pustite malo pri miru. Bi bil rad še enkrat tepen? Glejte, v mamini skrinjici sem našla pogačo. Pojejmo jo! Ne boste, ne. Jaz sem našla pogačo, zato jo bom tudi sama pojedla. Ne boš, ne. Kdo si pa spomnil, kje je pogača? Jaz, zato bom jaz pojedel pogačo. Ne boš. Daj pogačo sam, jaz jo bom pojedla. Zakaj pa ti? Zato, ker sem najstarejša. Ne boš! Ti si najstarejša, jaz sem pa najmočnejši, zato bom jaz pojedel pogačo. Ne boš. Majda je najstarejša in ti, Fran, si najmočnejši, jaz pa sem najlepša. Zato bom jaz pojedla pogačo. Ne boš, ne. Majda je najstarejša in Fran je najmočnejši in ti, Anica, si najlepša, jaz pa sem najpametnejši. Zato bom jaz pojedel pogačo. Ne boš! Ne boš, ne. Majda je najstarejša in Fran je najmočnejši in Anica je najlepša in ti, Jure, si najpametnejši, jaz pa sem najbolj priden. Zato bom jaz pojedel pogačo. Ne boš! Ne boš, ne. Majda je najstarejša in Fran je najmočnejši in Anica je najlepša in Jure je najpametnejši in ti, Tomaž, si najbolj priden, jaz pa sem najbolj lačna, zato bom tudi jaz sama pojedla pogačo. Ne boš, ne pogačo. Kaj pa počenjate? Mama, Fran hoče sam pojesti pogačo. Ni res, mama, Anica hoče sama pojesti pogačo. Ni res, mama, Jure hoče sam pojesti pogačo. Ni res, mama, Tomaž hoče sam pojesti pogačo. Ni res, mama, Katka hoče sama pojesti pogačo. Mama, jaz hočem sama pojesti pogačo. Vsak bo dobil svoj kos pogače. Bratsko jo bomo razdelili na 8 delov, prav? Prav! No, takole, vsak svoj košček. Na ti, Majda. Frane. Hvala. Na Anica. Hvala. Jure. Hvala. Tomaž. Hvala. Katka. Hvala. Dober tek, otroci. Hvala. Kje pa je Videk? Je v gozdu, kje pa drugi? Videk je tako čuden. Ves čas se igra in pogovarja z živalmi. In kadar vidi jagnje na paši, mu brz začne nabirati najlepših rastlin. Videk je tako dober fant. Jaz ga imam hudo rada. Vsi imamo Vidka radi, Anica. Se je naš? Dober dan. Kje si se pa spet potepal, Videk? V gozdu sem našel mladega ptička, ki je padel iz gnezda. Prinesel sem ga domov. Poglejte, kako je še majhen in lep. Trosil mu bom drobtinic, dokler ne bo toliko dorasel, da bo lahko letel. Nesrečni Videk, saj še sami nimamo kaj jesti. Mama, glej! Kaj? Kje? Tam v kotu! Joj, pajek! Strah in groza! Kako se na smrt bojim. Nikar se ga ne bojte, otroci. Saj je samo navaden majhen pajek. Ubijte ga. Jaz se ne upam. Kaj, pajka se bojiš?
Reva, le glej, kako ga bom. Pusti Pajka pri miru, Fran. Umakni se, Videk, ubil bom Pajka. Kaj vam je pa storil, da ga hočete ubiti? Pajek je strupen. Ja, Pajek je nevaren. Če te pajek piči, stegneš se pri priči. Ven ga bom nesel na trato. Uboga živalca tudi rada živi. Videk, Pajek, Videk, Pajek. Videk, ptiček, videk, ptiček. Videk, tanka srajca, Videk, tanka srajca. Tiho, tiho, tiho. Srajca. Videk ni sam kriv, da mora nositi tako tanko srajco. Mama, prosim te, seši mi novo srajčico. Le kako naj ti jo sešijem, Videk? Saj vidiš, sama moram skrbeti za vas. 7 vas je, eden manjši od drugega. In jesti morate vsi. Mama, zakaj moram zmeraj nositi tako tanke srajčice, da cela vas kaže s prstom za mano? Glej, Videk, le ob dolgih zimskih večerjih imam čas za šivanje srajčic, da bi ne hodili goli po svetu. Vsak izmed vas dobi po eno srajčico. In ko je starejšemu pretesna, jo vselej podari mlajšemu. Zato ne more biti drugače, kot da ti, ki si najmlajši, zmeraj nosiš tako tanke srajčice. Prav, mama. Pojdi k svojim živalim, da ti napravijo srajčico. Tiho! Takih šal ne maram več slišati. Zdaj pa pojdite v gost nabirati jagode. Ala! Hura! Gremo po jagode! Otroci, otroci, ko bi vi vedeli, koliko moram garati, da bi vas prehranila. Garamo za svoje otroke in vse, kar imamo, so roke. Garamo za črn kruh in olje, premajhno in pusto je polje. Garamo od zore do mraka, življenje neznosna je tlaka. Garamo od rojstva do smrti, v ječo strahu smo zaprti. Ena jagoda. Kako je sladka. 2 jagodi. Pa ti, ptiček, hočeš tudi eno? Na, vzemi. Polsko cvetje, rivnih je imetje, ki ubija dождь in se podjede, in živi od sonca in besede, in cveti, ko sliši toplo petje. Radi mej, živali in cvetlice, radi mej, živali in cvetlice. Čuj, kako školijo gozdne ptice, zvonki ptiči jezik nam oznanja, daljna čarna južna potovanja, dežele, ki rastu sladice. Radi mej, živali in cvetlice, radi mej, živali in cvetlice. Kadar ptiček pade v lic gnezda, varen dom na dlani mu napravi in ga vrni materi daljavi, napoletal kakor živa zvezda. Radi mej, živali in cvetlice, radi mej, živali in cvetlice, radi mej, živali in cvetlice, radi mej,
ovca. Živijo, Videk. Zakaj ne oblečeš kakšne druge srajčice? Ta je tako strgana, da ti sonce sije na golo kožo. Nimam nobene druge, kakor to strgano. Moja mati pa mi zdaj tudi ne utegne napraviti druge. Šele ko pride zima, bom dobil novo. To seveda popolnoma nova ne bo, ker take dobiva le moja najstarejša sestrica. Meni pa bodo spet podarili staro, tanko srajčico. Kako rad bi imel vsaj eno novo srajčico. Božec, smiliš se mi. Na, dam ti nekaj svoje volne, iz nje si napravi novo srajčico, poglej. Namesto las mi raste volna, zato nikoli nisem bolna. Ta volna je najlepša srajca, toplejša kakor vsaka stajca. Namesto las mi raste volna, zato nikoli nisem bolna. Ta volna je najlepša srajca, toplejša kakor vsaka stajca. Kako mehka, bela in lepa je tvoja volna. Hvala, ovca, hvala. Ni zakaj, Videk. Adijo. Adijo. Hopla, Videk. Ajša, zbodel si me grm. Prosti, nisem nalaš. Kaj pa neseš? Volno za novo srajčico. Daj sem, da ti jo razčešem. Hočeš? Le kako boš to napravil? Preprosto. Tako, da bom sem trtjavil trnove veje. Poglej, takole. Jaz sem grm, grd in črn, nisem strm kot drevo, ne srebrn kot nebo. Sem pa trši zoper zlo, kdor je zoprn, klavrn, lovec srn, ta dobi ostar trn. Ta dobi ostar trn. Naj živi trn in strn. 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 Izvrstno si mi razčesal volno. Hvala, grm. Zakaj, Videk? Adijo. Adijo. Živjo, Pajek. Živjo, Videk. Daj mi volno, da ti jo osmukam in stkem. Že vem, kaj potrebuješ. Le kako boš to napravil? Preprosto.
spredem in tkem tako, da pridno gibljem svoje tenke nožice. Poglej, takole. Tkati pajčevino, biti pajek tkalec, vični zmagovalec, nad smrtno globino, nad smrtno globino. Tkati pajčevino, kot in tišino, senco in sivino, to je vino, vino, to je vino, vino, to je vino, vino, to je vino, vino. Tkati pajčevino in loviti muhe, debele in suhe, to je še bolj vino, to je še bolj vino, to je še bolj vino, to je še bolj vino. A tkati pajčevino, lepo toplo tkanino, otrokom za zimo, to je najbolj vino, to je najbolj vino, to je najbolj vino, to je najbolj vino. Natkal si mi najlepšo in najboljšo tkanino. Hvala, Pajek. Ni zakaj, Videk. Adijo. Adijo. Živjo, Videk, pohajač. Živjo, Rak. Kam tako hitiš? Kaj nosiš pod pazduho? Tkanino za svojo srajčico. Ravno na pravega si naletel. Brž mi jo daj sem, da ti jo ukrojim. Le kako boš to napravil? Preprosto. S svojimi velikimi škarjami bom iz volnene tkanine urezal kose za srajčico. Kaj res? Aha. Jaz sem Rak krojač, doktor Hlamudrač, mojster nad vse vešč, za vse vrste hlač, na mesto mustač, nosim en par klešč in kadar sem tešč, sem prekleto ješč. Ne bojim se vešč in nevarnih kač, še manj pa pogač in okusnih krač. Tako je pač, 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 tako je pač. Na takole, izvoli. Oh, odlično si mi ukrojil srajčico. Najlepša hvala, Rak. Ni zakaj, Videk. A zdaj ti ni treba drugega, kot da ti mati sešije ukrojene kose in srajčica je narejena. A kaj, ko mati ne utegne, da bi mi v kratkem sešila srajčico? Moral bom potrpeti, da pride zima.
Živjo ptica. Živijo, Videk, jaz ti se šlim srajčico, jaz ti se šlim srajčico. Ptica, ptičica, le kako boš to napravila? Preprosto. V kljunu imam dolgo nit, s katero šivam in si sproti prepevam. Sem življa ptica, svilja repatica, šivam zemljo in nebo, šivam daljo in oko. Šivam jug in vzhod, šivam severo-zahod, skrili šivam širni zrak in raztrgani oblak. S kljunom šivam majce in šelunine krajce, najrajši pa šivam tople otroške srajce. Na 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 Srajčica je narejena, Videk. Joj, prekrasno srajčico si mi sešila. Hvala, najlepša hvala, ptica. Ni zakaj, Videk. Daj pa sleci staro srajčico in obleci novo. Na to se oglej v ogledalu. Kakšnem ogledalu? V potoku. Tam spodaj pod vrbo se potok umiri. Vodna gladina je najbolj srebrno in čisto ogledalo na svetu. Če tako praviš, takoj se oblečem. Hura, zdaj imam srajčico in pol. Kako je nova in kako je topla in kako je mehka in kako trpežna in kako je bela in kako je lepa, lepa. Komaj čakam, da bi bil že doma. Kako me bodo brat in sestrice debelo gledali in kako se bo cela vas čudila. Rekli bodo, le kdo je napravil Vidku srajčico? Brž domov, Videk, brž domov. Pozno je že. Tema že straši po gozdu. Adijo, Videk. Adijo, rak. Adijo, ptica. Hvala, najlepša hvala vsem. Kmalu bo tema. Sence se daljšajo in plešajo svoj pošastni ples. Noč stekuje črne kremplje. Gozd je tako spremenjen, da komaj vidim stezo. Joj, kje sem? Sem se izgubil? Ne, še sem na pravi poti. Joj, kaj je zdaj to? Strah me je. Le kako naj preženem strah? Že vem. Zapel bom pesem in ugnal strah v kozji rog. Ko z neba se kruši zvezdni prah, ko na nočnih stezah se zgubiš, ko čarovnice igrajo šah. Pesem je zdravilo za strah. Pesem je zdravilo za strah. Ko vse kažipote skrije vrak, ko človeško sled zakrinka mrak, ko ne veš, ki je domači prah. Pesem je zdravilo za strah.
Pisem je, oje, je zdravilo za strah. Kot nema se kruši zvezdni prah, ko na nočnih stezah se zgubiš, ko čarovnice igrajo šah. Pisem je zdravilo za strah. Pisem je, oje, je zdravilo za strah. Ko se kaže pute skrije vrat, ko človeško sled zakrinka mrak, ko ne viš, ki je domači vrat. Pisem je zdravilo za strah. Pisem je, oje, je zdravilo za strah. Mene je strah. Mama! Mama! Zapoj pa te ne bo strah. Pesem prestraši strah. Le kje je mama? Pozno je že. Dela od jutra do večera. Ne bojte se, mama bo kmalu prišla. Mene pa bolj skrbi Videk. Le kje se potepa? Morda je užaljen, ker smo ga zafrkavali. Morda je pobegnil v svet in se nikoli več ne vrne. Ubogi Videk. Morda se je izgubil v gozdu. Ubogi Videk. Morda so ga raztrgali divje zveri. Ubogi Videk. Tiho. Nekdo trka na vrata. Hura, to je gotovo mama. Hura, to je gotovo Videk. Hura, pržimo, odprimo vrata. Norec. Mama je naročila, da po noči ne smemo odpirati vrat neznancem. Najprej si prepričajmo, kdo je. Tako je. Pokukal bom skozi okno. Jure, kdo je pred vrati? Kdo je pred vrati? Kdo je pred vrati? Oh, strah in groza. Kaj je? Kdo je? Ojoj, nekaj belega razbija po vratih. Nekaj belega. To je duh. Mama! Tiho, skrimo se. Morda nas hudi duh ne bo slišal. Odprite! Hej, zaspanci, odprite! Odprite že enkrat! Strah me je teme! Tudi hudi duh se boji noči. Odprimamo vrata. Jaz že nisem po župi priplaval. To so stari triki hudih duhov. Vprašajmo ga, kako se piše. Kdo je? Jaz, Kdo jaz? jaz vendar, odprite vrata. Kateri jaz? Čigav jaz? Jaz sem vaš jaz, me ne poznate več. Pojdi stran, hudi duh. Ne bomo ti odprli vrat, ker nisi naš. Mi smo naši, ti si pa vaš. Seveda, jaz sem vaš, jaz sem vaš. Jaz sem vaš, Videk. Hura! Hura! Videk je naš Videk! Videk je prišel! Videk se je vrnil. Živja, Videk. Samo, da si se vrnil živ in zdrav. Nimaš pojma, kako nas je skrbelo zate. In kako si nas prestrašil. Oprosti, ker smo te zafrkavali. Ne bomo nikoli več. Poglejte. Videk ima novo srajčico. In kako je topla. In kako je mehka. In kako je trpežna. In kako je bela. In kako je lepa, lepa. Dober večer, otroci. Mama, zakaj si tako bolna? Bolna si. Nič mi ni, otroci. Le malce utrujena sem. Kaj pa vi strašite po hiši? Že zdavnaj bi morali spati. Poglej, mama, poglej, Videk ima novo srajčico. Takšne srajčice še nobeden ni imel.
Joj, Videk, kako ti zavidam. Kdo ti jo je napravil, Videk? Moje prijateljice, živali. Joj, vidite, otroci, Videk ima rad živali, zato imajo tudi živali rade Vidka. No, zdaj pa hitro spat, pozno je že. Se pospava, kot da bomo lažje zaspali. Dobro bom. Luč medli prihaja mrak, potnik išče topli prak. Potnik išče topli prak, da spočije si korak. Sanje so čarovni cvet, domišljijski nočni svet. Domišljijski nočni svet vleče veke kot magnet. Mora nosi strašni meč, grozna gostja, pojdi preč. Grozna gostja, pojdi preč, ne razbijaj sanjskih leč. Dan je dolg in kratka noč, treba je nabrati moč. Treba je nabrati moč, lahko noč, oj, lahko noč. Lahko noč. Spiš, žena? Ne. Tudi jaz ne morem zaspati. Mir mi daj. Zaspi. Ja, Kaj stokaš in zdihuješ? od skrbi ne morem zaspati. Misliš, da je meni lahko? Že tako nimamo kdo ve kaj jesti. Zdaj pa še to nerodovitno leto. Niti vsakdanjega kruha ne znaš zaslužiti. Ne znam. Kdo pa dan danes potrebuje drvarja? Kdo ga lahko nahrani? Če bi bil malo bolj iznajdljiv, bi se že našlo kaj. Tako pa nič ni s tabo. Ne premetavaj se in ne stokaj. Kaj ne bo miru? Kako naj zaspim, če pa me skrb tišči za vrat? Le kaj bo z nami, kako naj preživiva uboga otroka, ko še zase nimava ničesar več? Kako? Jutri nam se zgodaj odvedeva otroka v gozd, v najgostejšo goščo. Tam zakuriva ogenj in dava vsakemu še košček kruha. Nato pa se odpraviva na delo in jo pustiva sama. Ne bosta več našla poti domov in se jo bova odkrižala. Ne, žena, ne. Tega ne bom storil. Ne boš storil? Ne bom. Srce mi ne da, da bi otroka puščal sama v gozdu. Srce mu ne da. Naj ima da tvoje srce hrano, pa bo lahko po tvoje. Janko, Metka. Saj pridejo divje zveri in ju raztrgajo. O, ti petak. Po tvojem naj potem takem vsi štirje od lakote umremo. To ne, Nič, ampak ostane nam samo
da izoblaš deske za mrtvaške krste. Sej ne mislim, da bi morali umreti vsi skupaj. Kaj pa misliš drugega? Hrane nimamo, dela ni, denarja ni niti za sol. Bomo že kako. Bomo že kako. Vsega mi je dovolj. Kar sem rekla in konec besedi. Uboga otroka, kaj naj storim? Molči. Ubogaj me in zaspi. Janko, Metka, tako se mi smilita. Tiho. Si slišal, Janko? Slišal? To bo najin konec. Tiho bodi, Metka. Nič ne skrbi. Si bom že kaj izmislil za naju. Upam, da sta zaspala. Mačeha gotovo že smrči. Potem je tudi oče že zaspal. Tiho bodi in počakaj me, Metka. Kam greš? Takoj se vrnem. Kako jasno sveti mesec. Belo kamenje pred kočo si je kakor sami srebrniki. Polne žepe moram natlačiti. Dolga pot naj čaka. Janko. Nič ne skrbi, draga sestrica. Kar mirno zaspi. Vse bo še dobro. Brate. Spi, sestrica. Vstanita, lenuha. V gost pojdemo po drva. Dajmo. Tu imata vsak košček kruha za kosilo, a ne pojejte ga poprej, ker ne dobita ničesar drugega. Zganita se. Pred vrati vaju počakam z očetom. Metka, daj moj kruh v predpasnik. Kaj boš pa ti jedel? Vse žepe imam natlačene s kamenčki, zato ne morem vzeti kruha. Mi ga bo že dala, ko bomo v gozdu. Zdaj pa pohiti, da naju ne bosta čakala. Pa se kar naprej ustavljaš in zjaš nazaj, Janko. Pazi, ne pozabi na svoje noge. Oče, po moji beli muci se oziram. Na strehi sedi in se poslavlja od mene. Bedak, to ni tvoja bela mačka. To je jutranje sonce, ki si je na dimnik. Dajta, zganita se. Naprej. Janko, zakaj si se ustavljal? Veš, Metka, nisem se oziral po mački, ampak sem vsakokrat vrgal na pot po en svetov kamenček iz žepa. Zakaj pa? Pst, ti bom kasneje povedal. Otroka naberita drv, sredi gozda smo. Zakuril bom ogenj, da vaju ne bo zeblo. Očka, bo zadosti? Pridna si bila, Metka, pa tudi ti, Janko. Zdaj bom zakuril. Kmalu bo ogenj visoko splapolal. Zdaj pa lezita k ognju, otroka, in si odpočita. Midva z očetom greva v gozd sekat drva. Ko opraviva, se vrneva po vaju. Pojdiva. Prav, počakala vaju bova. Janko, lačna sem. Tudi jaz sem že lačen. Gotovo bo kmalu poldne. Zato kar pojeva vsak svoj košček kruha. Kaj pa oče in mati? Ne skrbi, vse bova slišala. No, kaj sem ti rekel? Dokler slišiva udarce,
sta oče in mati blizu. Kako dober je kruh. Ko bi ga imela vsaj malo več, da bi se do sitega najedla. In čučnari, Metka, vse veš, da ga nimamo. Vendar, Sej bom. boš. Jaz bi ga jo že zdavnaj zavezala na trhle drevo. No, bo kaj? Kaj te prav nič ne boli srce, žena? Že spet srce. Tako. No, spusti zdaj vejo, da bo v vetru udarjala po deblu. Otroka bosta prepričana, da pridno sekava, pa bosta zaspala. Pridi, greva domov. Janko, zbudi se! Ojoj, saj je že črna noč. Kako prideva zdaj iz tega gozda? Samo malo počakaj, Metka. Ko vzide mesec, bova že našla pot. Zdaj pa mi daj roko. Šla bova za kamenčki, ki se iskrijo kakor novo kovani srebrniki. Vidiš, pot nama kažejo. Pot proti domu. Pridi, sestrica. Strah me je, Janko. Ne boj se, Metka. Saj sem jaz s teboj. Greva domov. Le kdo hodi ob tako pozni uri? Ja, otroka malo pridna. Kaj pa sta tako dolgo spala v hosti? Ja, jaz z očetom sva že mislila, da se nočeta vrniti. Oče! Otroka moja, samo da ste se vrnila. Hej, dobro, da ste se vrnila, da se niste zgubila. No ja, kar zagovarjajo, neposlušnost pa taka. Dajmo, odpravita se spat, pohitita otroka nesrečna. Pojdita spat, otroka, gotovo sta utrujena od dolge poti. No, bo kaj? Lahko noč. Oče... Spat, pa konec besedi. Stari, pošel, da mi je vas živaš. Samo pol hlebca kruha še imamo. Potle je pesem pri kraju. Otroka morata z doma. Poslušaj me, žena. Otroka morata z doma. Odvedla ju bova še globje v gost, da ne bosta našla več poti iz njega. Drugače ni rešitve za naju. Bolje bi bilo, da bi zadnji grižljaj delil s svojima otrokoma. Ničesar ne boš delil, ker ničesar nimaš. Rekla si, da imamo še pol hlebca kruha. Imamo, vendar ga bo že jutri zmanjkalo. Kaj bo potem? Jaz bom... Kaj boš storil, nerodna? Iz vseh kotov pritiska pomankanje.
Jutri jo bova odvedla, kakor danes, globoko v gozd. Če si enkrat pristal, boš moral pristati še drugič. Konec! Si slišal, Janko? Slišal, Metka. Počakaj mi, spet grem po kamenčke. Vrata so zaklenjena. Nič ne jokaj, Metka, kar mirno zaspi. Vse bo še dobro. Vstanita, poležuha. Tukaj imata vsak svoj košček kruha. Tako majhen košček kruha. Nimam več. To je zadnje, kar nam je še ostalo. No, vzemita kruh, pa na pot. Oče vaju že čaka pred hišo. Kaj bova storila, Janko? Spravi svoj košček kruha, Metka, da bomo imeli opoldne kaj jesti. Tega pa bom zdrobil. Veliko drobtinic potrebujeva. Pridi, Metka. Kaj pa se ustavljaš, Janko, in gledaš nazaj? Pojdi svojo pot. Po svojem golobčku se oziram, ki sedi na strehi in se hoče posloviti od mene. Bedak, to ni tvoj golob, to je jutranje sonce, ki sije na dimnik. Pojdita, gremo naprej. Janko, imaš še kaj drobtinic? Zelo malo jih imam še. Danes smo šli še globje v gozd. Tako goščo, kakršno še svoj živ dan nisva videla. Strah me je, Janko. Kar se ne smeri. Oče bo zakuril ogenj, pa bo. Kar lepo sedite tukaj, otroka. In če boste trudna, lahko malo zaspita. Z očetom greva v gozd cekat les. In zvečer, ko opraviva svoje delo, prideva po vaju. Nikamor se ne ganita. Midva pa na delo. Dej, zmigaj se! Na, Janko. Kar jej, Metka, saj vem, da si lačna. Delila bova moj košček kruha. Saj si ti svojega raztrosil po poti. Naj bo. Do večera je še dolgo. Pojeva, nato pa malo zaspiva. Pravi čas se bova prebudila. Zaspala sva. Črna noč je že. Kaj bo pa zdaj? Kar počakaj, Metka, da vzide mesec. Potem bova videla drobtinice, ki sem jih natrosil, da nama pokažejo pot domov. Luna je šla. Luna je šla, tudi nobene drobtinice ni več na poti. Seveda, ptice, ki letajo po gozdu in po polju, so jih pozobale. Potem ne bova... Tudi tako bova našla pot. Daj mi roko, pojdiva.
dolgo že hodiva, vso dolgo noč, pa sva vendar zašla še globje v gozd. Če ne pride pomoč Janko, bova omagala in umrla. Nikar, Metka, zdrži še malo. Poglej, Metka, hišica. Hišica. Iz kruha, sezidana in štrukeljčki pokrita. Glej, okenca so iz svetlega sladkorja. Iz kruha in štrukeljčki. Sladka. Pridi, Metka, privoščiva si pošteno. Jaz bom pojedel košček strehe, ti pa vzemi košček okna, da se boš posladkala. Kako je dobro. Rešena sva, Metka. Ne bo nama treba umreti, Janko. Hrst, kateri miško kruši hrusta mojo hiško? Vetrček z neba okrog hišice pihlja. Joj, strah me je. Kakor zemlja, stara ženska, ki se opira na bergle. Ej, ljuba moja otroka, kdo pa je vaju pripeljal sem? Stopita na v hišo in ostanita pri meni. Nič hudega se vama ne bo zgodilo. Prav nič hudega. Dobila bosta dobro kosilo, nato pa bosta lahko sladko zaspala na belo postlani posteljici. Pridita, no, le pridita. Kako milo spita s svojimi polnimi rdečimi lički. To bo slasten prigrizek. Lepo sta mi padla v kremplje. Fantiča odnesem v majhen hlev in ga zaprem za zamrežena vrata. Nič mu ne bo pomagalo, če bo kričal in vpil na vse grlo. Mala pa bo, tudi za malo imam delo. Stani, lenuhinja, nanosi vode in skuhaj svojemu bratu kaj dobrega. Zaprt je v hlevu, da se bo zredil, ko bo lepo rejen, ga bom pojedla. Nikar, lepo vas prosim, nikar, saj bova pridna, saj bova šla domov. Nikamor ne pojdeta, stori, kakor sem ti ukazala. Janku, skuhaj najboljše jedi, zate pa naj bodo ostanki. Ja, pohiti, mala moja. No, Janko, Janček, pomoli ven svoj prst, da bom potipala, ali boš kmalu rejen? Čarovnice imajo rdeče oči in ne vidijo dobro. Kar tole palico ji pomolim. Nate,
Tu je moj prst. Je v redu? Ja, kar nič se še nisi zredil. Čudno. No, glej, da boš pridno jedel, Janko, Janček moj. Dosti dolgo je že pri meni, da bi se zredil. Bom videla, kaj je danes. No, Janko, Janček, pomoli ven svoj prst, da bom potipala, ali boš kmalu rejen. Rejen? No, tu je moj prst. Je v redu? Ja, kar nič si še nisi zaredil, še zmeraj si mršav. Glej, da boš pridno jedel, vse moraš pojesti, če ne. Če ne? Če ne boš mogel domov, Janko, Janček moj. Res je slepa. To si moram zapomniti. Danes pa bo zares. No, Janko, Janček, pomoli ven svoj prst, da bom potipala, ali si že zadosti rejen. Še tanjšo palico ji pomolim. Nate, tu je moj prst. Še zmeraj nič. Ne bom več čakala. Metka! Slišiš, Metka? Skoči naglo in nanosi vode. Naj bo Janko debel ali suh, zdaj ga bom skuhala. Bolje bi bilo, ko bi naj požrle divje zveri v gozdu. Tako bi vsaj skupaj umrla. Nikar se ne cmeri, prav nič ti ne bo pomagalo. Toda najprej moramo speči kruh. Krušno peč sem že zakurila in tudi testo sem zamesila. Sem pridi, Metka. Zlezi v peč, Metka, in poglej, ali je dovolj zakurjeno, da lahko vsadim kruh v peč. Če bi zlezla v peč, bi čarovnica zaprla vratca in jaz bi se spekla v njih. Potem pa, ojoj. Ne vem, kako naj zlezem v peč. Gos, neumna. Saj je odprtina dovolj velika, da bi lahko še jaz zlezla vanjo. Pokažite mi, prosim. No, glej, glavo sem že vtaknila. Kar cela zlezite vanjo, čarovnica stara. Jaz vam bom pomagala. Horuk! Horuk! Tako, še vratca zaprem. Janko, stara čarovnica je mrtva. V peč je padla. Nič več naju ne bo strašila. Pridi iz hlevčka, Janko. Metka, sestrica draga, najlepša ti hvala. Rešena sva. Rešena sva. Zlomna čarovnica ne bo nikoli več prežalena otroke. Rešeni smo vsi. Žepe si bom napolnil z biseri in dragulji, ki jih ima čarovnica v zabojčkih po vseh kotih hišice. Tudi jaz bi rada kaj prinesla domov. Napolnila bom svoj predpasnik. Hitro, Metka, pobrišiva jo v to, da prideva čim prej iz tega čarovniškega gozda. Kaj bova pa zdaj? Ne moreva čez reko. Ne brvi, ne mostu ni nikjer videti. Tudi nobene barčice ni na vodi. O, tamle plava bila račka.
Če pa prosim, nama bo gotovo pomagala čez vodo. Račka, ljuba Račka ti, Janko in Metka prosita lepo, ker ni mostička, ne brvi, da jo poneseš čez vodo. K meni sedi sestrica, da naj jo Račka ponese na drugi breg. To pa ne, to bi bilo za Račko pretežko, drugega za drugim naj bo prenesla. Oče! Očka! Otroka moja, vrnila sta se, po toliko letih sta se vrnila. Odkar sem vaju revež pustil v gozdu, nisem imel niti trenutka miru in pokoja. Kje pa je? Umrla je. Ne bodi žalosten, oče, zdaj bo konec naših stisk. Konec bo stisk in nadlog. Se sva prinesla polne žepe biserov in draguljev. Poglej, oče. Kaj bi tisto, otroka moja, največji zaklad sta vidva. Odslej bomo skupaj veselo in srečno živeli še mnogo let.